Predstavitev vozila Audi Q7, letnik 2022, z 21.000 prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec odlično ohranjen, zračna blazina zadaj levo v odličnem stanju, tudi zadaj desno zračna blazina v odličnem tehničnem stanju. Celotno podvozje vozila, zaščitne ponjave na levi in desni strani so odlično ohranjene, kot tudi ta pod motorjem. Spredaj levo, manšeta, vzmetenje ter ostale komponente v odličnem stanju, tudi spredaj desno, manšeta, vzmetenje ter ostale komponente v odličnem tehničnem stanju. Prednji odbijač, odlično ohranjen, brez prask, pneumatika in platišče spredaj desno v zelo dobrem stanju. Platišče ima rahlo površinsko praskico, pneumatika pa je letnik 2022 še s 7 mm profila. Prak na desni strani, odlično ohranjen, brez poškodb, pneumatika in platišče zadaj desno v zelo dobrem stanju. Platišče ima rahlo površinsko praskico, pneumatika pa je letnik 2022 še s 7 mm profila. Zadnji odbijač, odlično ohranjen, brez poškodb. Vozilo ima predpripravo za vlečno napravo. Pneumatika in platišče zadaj levo v zelo dobrem stanju. Pneumatika je letnik 2022 še s 7 mm profila. Prak na levi strani odlično ohranjen, brez poškodb. Pneumatika in platišče spredaj levo tudi v zelo dobrem stanju. Pneumatika je letnik 2022 še s 7 mm profila.